Ja, s temi kolesarkami je pa tako, ne. Če se vrneva v 100 let nazaj, je bil kolo verjetno eno glavno prevoznih sredstev na dolge in kratke razdalje, potem je postalo samo na kratke razdalje, potem so vse ceste postale lastnikov motornih vozil, kolo se je zelo, zelo umaknilo. Potem smo ugotovili, da se pač preprosto niti na dolge niti na kratke razdalje ni najbolj pametno vedno samo voziti z motornimi vozili. Skratka, začeli smo propagirati kolesarjenje kot eno od trajnostnih načinov premikanja človeka po tem svetu. Ampak jaz mislim, da gre tukaj za mnogo, mnogo več. V tem obdobju, ko so otroci res v intenzivnem razvoju, je zelo, zelo pomembno, no. Da so pač vse oblike premikanja, ne, naravne oblike premikanja prisotne v njihovem življenju, ker jih ne samo, da krepi njihovo fizično, mentalno zdravje, ampak jih na nek način tudi dela vedno bolj samostojne. Zato smo res zelo, zelo veseli, da se ta kolesarka gradi, ker to za naše otroke pomeni mnogo bolj varen prihod v šolo in iz šole. Istočasno spodbuja kolesarjenje kot način prevoza. Glede na velike uspehe našega Primoža Rogliča včeraj, no, pa se mi zdi, da mogoče tudi na teh svečinskih, kungoških ali pa širše Slovenije, goriških hribčkih raste tudi kaka nov talent na tem področju.